Pa mislim, da se bo stvar vlekla do sodišča v Strasbourgu za človekove pravice. Sodišče ni sprejelo moje argumentacije, enostavno je odbilo mojo argumentacijo in danes je glavni point so osebe, sorodniki človeka, katerega so deportirali iz Slovenije na podlagi Bavčarovih navodil in na podlagi depeše državnega sekretara Slavka Debelaka. In danes je glavni point na tem, mene to sodišče ne interesira več, interesira me samo v tej meri, da v državnem strošku enkrat pridemo na sodišče za človekove pravice. Koliko časa se zdaj vleče ta tožba? Vemo, da to traja že kar nekaj časa. A ne spomnim se točno, mislim, da že skoraj da dve leti. Dve leti, ja. Torej ti bo šel potem, kot si povedal, naprej v Strasbourg? A seveda, seveda. Zdaj samo moram paziti na pritožbene postopke, moram paziti na proceduro. Do zdaj se s tem nisem ukvarjal, ampak sem se ukvarjal vsebino. In zdaj se bo sigurno prišlo do Strasbourga. Škoda, da vas ne bo danes. Imam ogromno artefaktov, če lahko tako rečem, sodišča za človekove pravice v Strasbourgu, da takšni procesi v drugih državah po odločitvah sodišča v Strasbourgu se drugače končajo, ne pa z obsodbami tistih, kateri branijo človekove pravice. Za konc bi te vprašal, teb grozi denarna kazen zaradi tega dejanja oziroma kar si njim izrekel, pa me zanima, koliko, mislim, koliko ti grozi? Oni zahtevajo, ker so trije tožniki, zahtevajo 6000 evrov od mene in sodne stroške, tako da bo to prišlo verjetno na kakšnih 10, kaj te vem, bodo dobili na sveti nikad.